Hišo na mariborskem Pobrežju je mlajši par izbral zaradi njene lege in vrta, hkrati pa zaradi skromnosti potreb nekdanjih prebivalcev in spoštljive umestitve v prostor. Nista se ustrašila njene starosti in slabega stanja. Med obnovo je nastal zgleden, okolju prijazen dom brez razkošja, poln topline in razumevanja. Domen in Hana sta prve napotke glede obnove dobila pri arhitektu Iri Zorku. Njegovo delo pa je nadaljeval in zaključil arhitekt Robert Veselko. Pristop obeh arhitektov je podoben, saj temelji na trajnosti in družbeni odgovornosti. Ko sem prišel sem, sta mi seveda pokazala idejo in mi je bilo seveda zelo blizu, torej ta pristop, da skušaš prebrati prostor, da skušaš izluščiti iz tega, kar je najboljše in uporabiti potem za naprej. Ampak smo skušali v bistvu to, kar je bilo, ohraniti, kar se le da in iz tega potem graditi naprej. Elementi hiše, tudi proporcije, dimenzije so pokazali neko modrost prednikov, kako je bilo postavljeno v prostor in je bilo res vredno ohraniti. Seveda je treba imeti ustrezen odnos, da znaš to ceniti. Vsekakor, ja. Tukaj pa verjetno Domen in Hana sta prava človeka, vi pa verjetno tudi imate razumevanje za to, ne? Absolutno, ja. Ogromno sebe, svojega dela, svojega znanja, svojega občutka za prostor sta v bistvu podarila tej hiši. Lepo rečeno. Če sva konkretna, ko ste prišli sem, je bilo kako? Kaj je bilo? Torej, ko sem prvič bil tukaj, je bil zgrajen že tale prizidek, ki ga vidimo tamle, in tam so živeli začasno. Tu pa je bila še stara hiša, v bistvu v takem prvotnem stanju, kot je bila. Bila je v relativno slabem stanju, torej ostrešje je bilo zelo ubogo in je bilo prešljivo, če bi se dalo uporabiti. Tudi stene so ponekod bile, torej niso bile temeljene, tako da je bilo treba v bistvu ponekod tudi stene zrušiti, narediti nov temelj in potem smo v bistvu iz istega materiala ponovno nazaj zgradili te stene. Domen in Hana sta svoj novi dom iskala po Mariboru in okolici. Sprva sta si ogledovala tudi blokovska stanovanja, potem pa sta naletela na staro hišo iz 30 let prejšnjega stoletja na Pobrežju. Kaj ju je vodilo pri iskanju? Vrt je bila glavna stvar, zato smo se odločili, da gremo sploh v hišo. To je bila glavna stvar. Ne zdaj vrt toliko, kot da mi zdaj tam kako sadje, zelenjavo proizvajamo, ampak v bistvu kot zunanji prostor. Najprej smo si za silo v bistvu uredili prizidek, to, da smo lahko živeli na gradbišču. Mislim, veliko nam je pomenilo to, da smo tu. Ker vseeno živeti v tem prostoru, se pravi v prizidku, medtem ko sva razmišljala in gradila hišo, je sigurno drugače, kot če bi mogli prihajati v ta prostor. Vseeno imamo vrt, to pomeni, da od pomladi do jeseni, do zime skoraj, smo imeli zelo razširjeno dnevno sobo. Tako da niti ni bilo tako malo. Stiskati se pa tudi znamo. Večina samograditeljev bi se pred začetkom graditve odločila, da do tal poruši celoten objekt in na njegovem mestu postavi novega. Domen in Hana pa sta prepoznala vrednosti postavitve stare hiše in njene prednosti, zato so porušili le toliko, kot je bilo zares nujno. Hana, kolikor jaz poznam, hiše in stanovanja imajo ženske ponavadi včasih celo več besede kot moški. Kako naj bo? Ja, ne vem če, Ne, mislim, da se kar usklajujeva za vsako stvar. Sicer nam je to včasih tudi naporno, ker imava oba svalikovnika, imava pač vsak svoje poglede, ampak se mi zdi, da vztrajava, dokler ne najdeva nekega skupnega konsenza, da je obema všeč, kar se pač odločimo imeti. Če se pri gradnji hiše skregaš, potem hiše ne potrebuješ. Hiša je rasla ob sodelovanju lastnikov in nekaterih izbranih zunanjih izvajalcev. Ja, v bistvu lesa se res veliko poslužujemo. Po eni strani smo v državi, kjer bi se spodobilo malo bolj razmisliti o načinih uporabe lesa in o možnostih, ki jih pač imamo in izkoristih. Po drugi strani je les material, ki je zelo obvladljiv, se pravi, ne rabimo zdaj hudih mašin, zato da lahko iz njega nekaj naredimo. Topuje material, če ti, se kaj umaže, ga ponovno zbrusiš, pa je spet ko nov. Tako da mislim, da ima veliko lastnosti, ki se nama dopadajo. Kot likovnika
sta vnesla še kaj drugega kot samo to, kar se vidi na prvi pogled. Je polno nekih detajlov, ki so izrazito vajni. Res je, ja. Pač v kuhinji je mozaik, ki sem ga delala dobre 4 mesece, še preden je kuhinja nastajala. Luči, nekatere luči sem naredila, ker pač je to sam papir, pa mekol, ni potrebno, so to dragi elementi. Pladenj, na primer, z mozaikom ali pa prtičke imamo po hiši, ker mama in babica štrikata in kvačkata. Imamo tudi te nišne prostore, ki smo jih pustili, namenjeni ravno tem drobnim oltarčkom, drobnim stvarem, ki se pač nam zdijo pomembne. Ena od posebnosti, mimo katere ne moremo, je zelena streha na prizidku. Hišo smo poimenovala Eko tako. To ime je v bistvu tudi naslov najine skupne magistrske naloge. In ko smo takrat raziskovala tudi seveda s pomočjo Ire permakulturo, pa urbane vrtove, sva prišla do teh zelenih streh, ki se na veliko gradijo po New Yorku, po večjih mestih, subvencionirajo se gradnje in tako naprej. In zato sva rekla, da to je prvič estetski element, drugič pa je okolju prijazna zadeva, ne? Ja, v bistvu pomembno nam je bilo tudi ohraniti, kar je bilo možno, rastlin, dreves, in tako smo tudi v bistvu nadstrešek za avto, ki je pač čisto okrog češnje praktično nastal. Ko smo se vselili na parcelo, smo zraven dobili tudi češnjo staro 60 let, ki ima zelo dobre sadeže. In prva je, skoraj prva v ulici. Nič, smo rekli, to mora ostati, tako da smo nadstrešek za avto v bistvu prilagodili in seveda vmes naredili luknjo. Češnja je tudi taka stvar, recimo, kjer sva videla, da delava prav. Zato, ker so se nam vsi možni sosedje, otroci še iz sosednjih ulic, ne otroci, ampak starejši, so prišli in so rekli, a češnja bo ostala? In so rekli, češnja bo ostala, ne? In so bili oni veseli, da sva midva prišla na to mesto, zato da bo češnja ostala, zato ker imajo lepe spomine, ker so rabutali to v otroških letih. Podrobnejši ogled hiše razkrije, da verjetno postopek obnove in dopolnjevanja še ni povsem končan. V teh 10 letih, ne vem, kdaj se je to zgodilo, ampak ko se je, ko sva midva dojela to hišo kot proces, da je to proces, ki traja, da je to kot življenje. Ko sva to dojela, je bilo v bistvu potem lažje, ne. Zdaj, ko gledam nazaj teh 10 let, se ni vleklo, ne, ampak je bilo to užitek delati. In tudi, če bo zdaj to trajalo, da hiša ne bo nikoli zaključena, ne. Ampak, če bo to trajalo zdaj še naslednjih 10 let, da se mi da s to hišo ukvarjava tako ali pa drugače, nimava nič proti, ne.